Pozdravljeni izpred gradu Tabor nad Laškim. Pred 31 leti je tukaj tudi bilo eno tajnih srečanj v pripravah na slovensko osamosvojitev leto dni kasneje. Sicer pa v zgodovini je tukaj že poznano, da so tukaj bili lastniki najprej Spanheimi, pa potem 13. stoletja poznano kot Castrum Tiber, kasneje so bili lastniki tudi Trangau, Babenbržani, pa kasneje potem že v neki celjske grofje. Sam grad je bil leta 1487 požgan in kasneje so ga potem prav zaradi turških upadov, ki so ga tudi požgali, bil grad tudi obnovljen in utrjen in takrat tudi nosi naziv Tabor. Takole zdaj zgleda pogled iz smeri mesta proti samemu hribo, na katerem ta grad stoji. Kasneje so bili potem lastniki tudi turjaški, pa baroni Moskoni, dokler ni potem v 19. stoletju začel grad propadati. Potem so sledile dve velike obnove, 1880. leta in 1952. leta. Od leta 1984 je pa v njem tudi gostišče, ki je sicer že menjalo več lastnikov. Današnji lastnik, danes je restauracija Pavus tu, torej hrana, grajska vina, prijeditve, kot so poroke, slavja. In pa tudi ta zadnji lastnik restauracije je lani dobil Michelinovo zvezdico. Tukaj zdaj vidite pogled proti vrhu Huma, preko tega obzidja. Pa poglejmo še malo v dolino, kakšen pogled so nekoč imeli graščaki. Tukaj zdaj vidite na ekranu, povsem desno zgoraj imate cerkvico z dvema zvonikoma. To je sveti Mihael ali Šmihel. Skrajno levo na ekranu zgoraj imate tudi majhno cerkvico, takšno belo-sive barve. To je sveti Krištof. In pa tukaj spodaj še eno cerko, to je pa seveda mestna cerko, ne bo poznana, tudi stara župnija, cerko svetega Martina. Zakaj te tri cerke tukaj omenjam? Omenjam jih zato, kaj ti imajo nekaj skupnega. Najstarejše slovenske orgle, ki so danes zelo klavrnem stanju, so se prav selile med vsemi tremi omenjenimi cerkvami. Mladeniče, ki še pa niste poročeni, pa naj povabim Laško na Humo. Mal pred vrhom imate tudi odcep, kjer je divji faroš. Tam vas namreč še zmeraj čaka dekle za kladom. Mladeniči, pridite. Zakaj dekle za kladom? Kajti nekoč je črni lovec zahteval od poročenega duhovnika, da dobi za ženo lepo hčer. Zato je plačal 3 sode zlata. Duhovnik je zlato vzel, hčere pa nikoli temu črnemu lovcu ni oddal. Zato vas še danes čaka. Pridite.